Na geotrikotniku imamo označen kotomer, ki ga uporabljamo za merjenje kotov. To so številke, ki so zapisane na polkrogu. Verjetno ste že opazili, da gredo te številke v dve smeri, se pravi v smeri urinega kazalca imamo 10, 20, 30, 40, 50 in tako naprej do 170, ter v nasprotni smeri 10, 20, 30, 40, 50 in tako naprej, saj je odvisno, kakšen kot imamo. Si bomo pogledali to še na primeru. Imamo kot alfa, ki ga želimo izmeriti. Geotrikotnik moramo postaviti tako, da je točka nič tam, kjer je vrh kota, stranica trikotnika pa se bo prekrivala s krakom kota. Torej damo na nič, vrh in pa tako, da se prekriva ta stranica trikotnika in pa krak kota. Ker je v tem primeru krak kota, ki smo ga prekrili na desni strani, moramo gledati velikosti kotov, ki gredo od desne proti levi oziroma v nasprotni smeri urinega kazalca. Torej, pogledamo pri teh številkah, ki gre drugi krak kota. Vidimo, da gre pri 60, kar nam preprosto pove, da je naš kot alfa velik 60 stopinj. Da bo bolj razumljivo, si bomo pogledali še kakšen primer. Tule pa imamo zdaj za izmeriti kot beta. Kot sem že povedala, torej, postavimo ničlo na vrh kota, stranica trikotnika pa mora prekrivati krak kota. V tem primeru pa imamo krak kota, ki smo ga prekrili na levi strani, zatorej bomo gledali številke, ki gredo v smeri urinega kazalca. In zopet pogledamo, ob kateri številki gre drugi krak kota, vidimo spet pri 60, torej kot beta meri 60 stopinj. Včasih se zgodi, da so kraki kota prekratki in ko želimo pomeriti velikost kota, ne moremo natančno določiti, koliko stopinj meri. V tem primeru preprosto z geotrikotnikom podaljšamo krak kota, čim bolj smo natančni, ga podaljšamo, na to pa kot smo naredili prej, postavimo ničlo na vrh kota in izmerimo velikost kota. Gledamo od desne proti levi, torej zunanje številke, torej bo ta kot meril 127 stopinj. Včasih moramo izmeriti velikost kakšnega odrtega kota, kot je na primer tale kot gama. Pri tem pa si ne moremo direktno pomagati s geotrikotnikom, kot smo to počeli do sedaj, ampak se je treba malo znajti. Pomagamo si z dejstvom, da kot, ki ga tvorita dva dopolnilna poltraka, meri natanko 180 stopinj. Torej, če želimo izmeriti naš kot gama, narišemo dopolnilni poltrak k temu našemu poltraku kota. Takole. Torej, do te točke meri kot gama 180 stopinj. Koliko še meri, pa zdaj lahko izmerim.
tako da postavim geo trikotnik s točko nič v vrh kota. Krak trikotnika prekriva krak kota in pogledam, torej tukaj imamo 32 stopinj. Tale kot torej tvori, da je velik 32 stopinj. Naš kot gama je pa velik 180 stopinj plus 32 stopinj. Torej, 180 stopinj plus 32 stopinj, torej meri koliko že? 212 stopinj.